Včasih je za srečo, solze in smeh dovolj le pesem. Poroka, rojstni dan, obletnica, osebna zmaga. Katera je tista slovenska melodija ali izvajalec, ki je bil del življenjske zgodbe nekoga od vaših bližnjih? Pišite nam, zaupajte nam svoje zgodbe in pomagali vam bomo pripraviti nepozabno presenečenje. Prijave sprejemamo na naslovu presenecenje@rtvslo.si in telefonski številki 01 475 33 09.